Poraba ležalnikov in štorkelj in podobnih pripomočkov iz razvojnega vidika ni ravno priporočljiva. Ležalniki odzamejo otroku možnost svobodnega gibanja oziroma ga prisilijo v položaj monoton, samo en položaj. V ležalniku ne more otrok se obračati na bok, ne vem, obračati na trebuh, iz trebuha na hrbet, mu odvzamemo in hkrati v ležalniku je otrok v rahlo dvignjenem položaju. Če sprejemo oziroma če gledamo razvoj dojenčka, dojenček nekaj pri tretjem mesecu začne z dvigovanjem medenice in s tem obremenjevanjem ramenskega obroča, vratu in glave. S tem si dojenček krepi mišice in razvija kontrolo glave. V ležalniku mi to možnost odzamemo. Tako da za dojenčke se priporoča, da jih pustimo na ravni čvrsti podlagi. Na začetku novorojenčki nekje prvi, drugi mesec še, ali jih imamo v košku ali pa recimo lahko jih v vozičku vozimo, recimo tudi, da pripeljemo v kuhno, če jih kuhamo ali pa pač kjer smo. Potem nekje vsaj od tretjega meseca naprej pa sigurno dojenčka lahko odložimo na tla, na neko čvrsto, toplo podlago, blazino, kjer ima potem možnost svobodnega gibanja. Prav tako pa razne štorkle in podobne zadeve, slingi, baby wrapi, za dojenčke niso priporočljivi. Zdaj, lahko jih uporabimo, če pri tem uporabljamo tudi svoje roke. Če pa uporabimo štorklo oziroma pač sling za to, da imamo mi roke proste, to ni primerno za dojenčka. Kajti dojenček je v tem položaju skrčen, nima nobene opore, od katere bi se lahko vdrinil, vzravnal, bil aktiven, ves čas je v istem položaju, ne more spreminjati položajev, tako da iz tega vidika pač ni primerno. Še vedno se priporoča, da dojenček rabi svobodo za svobodno gibanje, da poizkuša, se iz poizkušanja uči in tako odkriva gibanje in razvoj. Hojca se predvsem odsvetuje, sploh iz raznih varnostnih gledišč, tudi razvojno hojca ni ravno priporočljiva. Zdaj, ko damo, če damo otroka v hojco, ali ponavadi imajo nameščen tisto sedalo ali previsoko, pa potem so na prstih. Če je pa prenizko, je pa spet v bistvu ne služ svojim namenu. Ne? Zdaj, otrok, tako kot sem že rekla pri hoji, rab prenose teže z ene noge na drugo, odriv in podobno, v hojcah pa ali grejo po prstih, ali pa se odrivajo nazaj, se pravi ustane, se odrine, pa se usede, pa spet ustane, se odrine in usede. Pa še hojca odozame v bistvu vse te možnosti, ki jih ima otrok pri svobodnem gibanju, kar pomeni, da skobaca do, ne vem, do mizice se dvigne, gre par korakov v stran, v drugo stran, se spet spusti dol pri kobaca do drugem nekam, kjer ga zanima, se pravi spleza nekam, take zadeve. Ko je otrok v hojci, je pač prisiljen, da je pač v hojci, da hod levo, desno, naprej, nazaj se odriva in te zadeve. Tako da hojca iz tega, iz razvojnega stališča ni ravno priporočljiva.